Živijo in dobrodošli na kanalu v naravo, jaz sem Peter, danes smo pa v Vratih. Če zjutraj doma niste dobro opravili potrebe, je tukaj WC. Danes smo pa prav vesela druščina. Martina, Aleš, že stara znanca, Rob je prvič zraven, ampak smo se zaenkrat super ujeli. Plan pa sledeč. Iz Vrat smo štartali, gremo v Lukno, na Pihovc gor. Čigava pot je že na Pihovc? Tineta Miheliča pot, gremo na Pihovc. Pa bomo pa videli, se bomo po isti nazaj vračali, ampak v osnovi je plan, da gremo dol na Kriške pode. Sicer je tam pot zaprta, ampak imamo dva gorska vodnika s sabo, tako da jaz se počutim varnega. Triglavska stena ima svoj čar, sploh pa ob sončnem vzhodu. Tukajle bomo pa verjetno čez Sovatno dol prišli, mi pa proti Lukni. Je pa prav neverjetno, smo tukajle 16. avgusta, se pravi totalen vrhunec sezone, sobota, ampak v Vratih nobene gneče, sploh še mi nismo nobenega srečali. Tako da ne vem, kje so ljudje. Triglavska Bistrica prav lepo žubori, mi pa počasi prihajamo na razglede, pa tudi na novo razpotje. Tukaj se odcep pot čez Prag, mi pa kar gor. No, čez Prag gre pa takole kele nekam, pa se pa malo desno, pa proti Krederici oziroma Staničevemu domu. Tako, za hojo pa to. Lahko, tak, udoben. Za sabo puščamo še zadnja dreveščka. Tole gor je proti Bovškem Gamsovcu, tole pa Stenar. Tamle se pa lepo vidi pot čez Prag. Pa za ovink, pa tako, kot sem rekel, gor. Tamle pod steno nekje, takole se pa še Tominškova priključi. Tominškova se je odcepila pa tam pri Karabinu. Pogled na Kepo in v Vrata. Vsake toliko časa se je treba malo ustaviti. To se pa zdaj začne v narekovajih ta lep del vzpona. Aleš ima tak ta prav vodniški tempo.
pogovorni. Na takelih mestih pa kar se čustvujem z unimi, ki nimajo palc. Zdaj nas bo pa grelo, verjetno kar do vrha Pihovca. Dobrodošli v Lukni. Tole stičišče Gorenjske v Goriške regije. Ja, pogled v zadnjico. Ljudje pa dosti lažje malo motivira pa. Včasih je dosti, da sam štrikne. Ja, pa Tole pa zdaj družba, ki bo zagrizla čez Plemenice proti Triglavu. Na drugi strani pa lahko prav gledamo, kako poplezavajo po skalah. Seveda se nam začnejo pa tudi krasni pogledi odpirati. Tole je Kanjavc in prav ful lepo se vidi, kje se gre čez Kanjavčeve police. Pol tamle se vidi pod vodnikom Vršakom, vodnikov Vršac, mislim, da je Vršak, se vidi Koča na Prehodavcih, pa potem greben Lepega Špiča, tole pa Zadniški ozebnik. Dobro se vidi Molatjera. Tamle dol nekje se pa odcep Molatjera proti Doliču, se pa tamle gor vidi. Zdaj bomo pa mi počasi skrenili z markirane poti in jo mahnili tlele gor. že klele Bavčkega letisle. Mi pa tlele naravno zdaj, pa spet nekam levo gor. Res je pa da ene. Kaj si je, res nisem pripeljal. Zahvali. Tukaj je pot proti Gamsovcu, ole ga svizec. Ne vem, če se bo videl. Tole je Bovški Gamsovc. Mi bomo pa tlele nekaj pot našli. Ti boš težko po opisu. Znanili, da smo na pravi poti, verjetno pa kele noter v tisle vsek, pa gor. Kaj? No, tukaj je pa zdaj kar malo hojen in mogoče bilo celo bolj smiselno do kele dol iti, pa pol tle sam prečet sem gor. Ne pa po telih travah, ki smo mi lezali. Tukaj je pa tudi tablica za Tineta. Je rekel, da je bilo isto. Malo se slikamo. Tukaj bomo pa verjetno kar skozi blizu žleba šli gor. On je že gor, a smo že malco? Ja, On gre že nazaj. A se nazaj štemplja prinesel? Super. Da po žlebu vlažemo, ter bolj varen noter. po GPX-u sodeč bi šli lahko že tamle malo nižji, kar po trava gor, ampak mi smo še malo po žlebu udarili, da bomo šli pa kele. Tole je pa verjetno naš vrh.
Dva gresta po desni stran, dva pa po lev, ampak tamle se bomo združili pa šli naprej. No, zdaj se nam bo podprl tudi proti Kriškim podom. Pa razor. Lega, kaj si ga lepo vidi. Spodje je pa spodnje Kriško jezero, pa koča na prehodavcih. Na Kriških podih. Tamle se tudi zgornje Kriško jezero se tako nekje vidi. Tukaj je tudi malo plesišča, kaj na Vrbanovih. Tukaj pa zdaj se priključimo tudi na markirano pot, ki pride tlele z desne, pa tukaj gor gre pa naprej. Še par minut pa smo gor. Tegale pa že dolgo nisem videl. Kačona. On se bo uspel skriti. Dobrodošli na Pihovcu. Treba iti na unele vrhove. Se kjale proti Kriškim podom vidi. Skrince je tlele. Pa najprej proti Trenti pogledali. Razglede. Tak velik vrh je tale Pihovc. Prepoznate tele dva velikana? Na Teleumu sem bil v prejšnji turi. Jalovec pa Mangart, tukaj je Bavški Grintovc, spodje je dolina Trenta. Pol pa, še zadaj imamo Kanin. Potle pa tlele, tole sem že omenil, je Zadniški vzebnik. Levo je greben Lepošpičja, zadaj je Trentski pelc, pa tam je Travniška dolina. Krn se zadaj, itek se ga ful lepo vidi. Tukaj je direkt naravnost, tole noter. Dolina Triglavskih jezer pa Prehodavci, zadaj so Zelnarce. Tole oba vrhova Kanjavca. Tamle se v sedlu noter, takole se mora tudi kočo na Doliču videti, čeprav težko rečemo, je vidim ali ne. Ja, vidi se, saj se vidi nekaj. Tole seveda Triglav. Tamle zadaj Rjavina, spredi Begunjski vrh. Zadaj se tudi vidi Vrbanove špice. Pa tole je Cmer. Zadaj greben Karavank. Pa gremo še v drugo stran pogledati. Kar dober pogled, Spodnje Kriško jezero, gor se spet zgornjo se vidi. Dom na Kriških podih. Potem imamo križ. Tale ta spreden je križ. Zadaj je Škrletica, pred njo je mislim, da je Dolkova špica. Pol tole je zadaj Stenar, zadaj je Stenar, tale spred je Bovški Gamsovec. Pol pa že vemo naprej, Vrh je pa prav prostran.
to. Martina, kje si? Evo, prihaja. Prid na selfie z vrha. Ja. Zdaj pa, kva smo rekli? Po Zajlah dol, Pa na Kriške pode. na Kriške po Štempilko. Pa še na Razor skočimo. Ja, Pa na Stenar. Hec, Hočeš kar letica. šala. Nič, kva, gremo dol, ajde. Aj, to. Ajde. Čau. Se vidi pa praktično celo pot iz Lukne na Bovški Gamsovec. Zdaj se pa sonce malo bolj desno že premaknilo, se pa Krederco še lepše vidi. Pa tudi Staničev dom se tamle vidi. Prej smo tlele gor prišli. Zdaj gremo pa tukaj čez. Tlele tako. Da bomo pa videli, kva bo tle za robom. Pri Martini tam en klin utrgan, da bo treba tle prečeti tole melišče, na un stran so pa spet te klinice dol. Spider Oleš. Zdaj bo pa Spiderka prišla, Martina. Ja, kar pejt. Tukaj gor se ful šudra nabere. Tako da je treba tako po ceki hit. Prej smo še malo šudra dol zmetali, tako da je krvarno. No. Dajmo pa samo še melišče, pa prečimo kele česno. Tukaj jaz priporočam, da se palce ven da, ker prečenje lažje. Zdaj gremo pa tlele v bistvu malo za rob, ven z tega podora pa tlele dol nekako bomo prišli. Pa naprej, proti Kriškim podom. Tole melišče pa je zoprno, sicer mislim, da je dol lažje kot pa gor. No. Je pa treba paziti, da kdo od zgori, ta spodaj mu ne sproži kamna. Smo smučarskih veščin. Kakšen veličasten pogled na Razor. Spodaj pa koča na Kriških podih oziroma dom. Tukaj spodaj je pa spodnje Kriško jezero. Zdaj sem pa nazaj v pohodniških nastavitvah. Kakšno mogočno melišče, a? Tukaj gor je pa Bovški Gamsovec. Kakšno minutko s poti, pa takle razgled. Tlele je mogoče še lepši pogled, kaj je teren ta zadaj. Po telih podih je res prav užitek, ki hodite. Tale razgled dol je pa fenomenalen. Tukaj pa, da res lahko občuduješ tele kraške pojave, Lukne in kva so škraple in žlebiče in vse te zadeve. Pihovc pa prav res gleda makina od tlele. Tak, zelo zahteven. Lahko prideš nam delati. Ne, a ne? To je moletera, ki pride iz Zadnjice. Tole pa zame dom z najlepšim razgledom v Sloveniji.
Tole je še srednje Kriško jezero. Naravno zgor bo Križ, desno bo pa Stenar. Martina je hotela nekaj povedati. Ne, da kukar so markacije, zmeraj si hitrejši. Sem ti res skočil besedo. Saleva, Martina kupuje nove čevlje, tako da Ja, sigurno. kakšen popust izrihtite. Ne, Saleva, reklamo delaš. Evo, malo delamo reklame, pa malo bomo Stenar pokazali. Selfie z kriških podov oziroma Pogačnikovega doma. To je to. Gremo v vrata. Gremo. Najprej pa na Dolška vratca. To. Ni 10, ampak je enka, se pravi slovenska planinska pot. Smo že na razpotju, zdaj pa sem še dol. Tole so pa ostanki Rapalske meje. Desno je bila med prvo in drugo svetovno vojno Italija, tukaj pa Kraljevina Jugoslavija. Prvi pogled v vrata, dol se pa ful lepo vidi začetek, pa tudi pol nadaljevanje poti čez Prag. Pa gor Kredrico in seveda Triglav in njegovo severno steno, ki bomo cel spust občudovali. Da vse ne bo prelahko, imamo pa še malo jeklenice po poti. Tukaj je še za dol zoprn, kva šele za gor. Kar vleče se tale za dol. Ampak zdaj bomo kmalu že v gozdu, pa bo malo bolj lušten. Tjale pele pot pa proti luknji, pa vmes še bivak. Zdaj se pa počasi tudi tla spreminja, vedno bolj mehko ratuje.
nam je kar vse malo odlegal, ker smo tole cesto zagledali. Nazaj v vratih, nisem nič v vratih danes povedal, ne. Saj verjetno večina veste, 3 alpske doline, vrata kot Krma. Z vseh je izhodišče tudi med drugim na Triglav. Iz vrat je drugače tudi, tukaj imate še Škrlatico, Oltar, Dolkovo špico, pol Stenar, Bovški Gamsovec, Razor, Pihovc, polno enih vrhov, tukaj se pravi, kjale proti Staničevemu domu. Res vrhunsko izhodišče. Je pa tudi najdaljša dolina tle, se pravi 10 km približno dolga, oziroma od Mojstrane mora biti še več, 12 km. Noter imate tudi 2 čudovita slapova, zgornji pa spodnji Peričnik. Tako da, če bi tudi kaj tlele se šli potepati, poglejte na spletni strani naravo.si imate izleti, se pravi Vrata in Mojstrana. Tako da je tudi ful lepa pot pele, se pravi pot Triglavske Bistrice, gre od Mojstrane, pa čist, mislim, da čist do Izvira. Aljaž v domu v Vratih, lahko se kaj dobrega poje. Sicer pa to je v bistvu to, ne, kar je v Vratih. Mislim, bi bilo še kaj zapovedati, ampak zdaj z glave imam to. Gremo počasi proti avtu. Juhu! To je to, bravo. Veš, kakšen je pa tamle nad zadnjico, se pa nekaj oran kuha. Slišna je. Evo, zaključek. 3, 2, 1, zdaj. Da. Ja, kar kula, ne. Krkula. Ja, tale Pihovc, se vsi strinjamo, da se ga splača obiskati. Jo. Jaz sem sicer pričakoval, da bo malo bolj zelen, glede na to, kakšen je, ko ga gledaš iz tam, iz Mulatere na Doliča, ne, ampak vseeno res huda tura. V bistvu moraš sam vedeti, kje vstopati v ti žleb, pa naprej gor je pa praktično greš povsod gor. Ja. Neki Možico je sam Ja, bolj, ja. pored že malo bolj Ja. dolg, ampak Fejst je- slediti moraš. no. Ja. Pomemben je postop. Ja. Stop je Saj zelo so jih pomemben. popravljali. Fejst je imeti GPX, da... Ja. Sva pa popravljala malo Možico, Ja. tako da Jaz sem imela cajt. Res? je. Ja, one dva sta ne bolj čakala, ker sem videl, da se Ja. bolj delala. Popravljala delo volonterskih marketistov. Ja. Sestop pa tudi Dolg. ni toliko hud, ne, sestop iz Pihovca A ja. ni toliko podrt, kakor nekateri pišejo, vsaj po mojem Ni, mnenju. ja, Ne, ni niso, tako hudo. ni panike nekaj. Dol- Previdnost velja na vsakem koraku, To pa malo ja. nič posebnega. To pa ja. To je tudi na markirani poti. Ja. Ampak ni samo melišče dol, začetka je precej zopren, ampak pot
sama pa ni, ne vem, poškodovana, klinice pa to, tako da Ja, to je čisto cool. Tam ne treba paziti. ja. Ja, to je itak, ja. Potem pa križki podi so itak zakon, sovatna se pa vleče tako kot vsakič. Ampak kot lepa, ker imaš v bistvu Ja, izlet ne, na severno saj- steno. Lepo je, ampak vleče se pa še zmer. To pa je. Mislim, da se leta malo predstavlja. Ja, ja, Več Pa križ, luknja tudi. Ne? več križ. tako da super tura res. Družba, ful smo se lepo imeli, družba je bila super. Potem, kaj imamo še? Parkirnina je draga, 20 evrov. Tole Telekranski borci ga res jerejo. To. Tako da to je bila edina letošnja tura iz vrata. Ne. Žal, Ja. Ja. Še kakšno bi naredili, ampak sam ne bomo. ne bomo. Bomo razšli raje v zadnjici. Denar kje druge porabi. Ja. Nič, to je vse na 4 muškiterjev, oziroma 3 muškiterjev pa 1 muškiterke. Super je bilo, vem, da ste uživali, mi smo tudi. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa se kmalu vidimo. Ne? To je to. Čau. Čau! Čau, čau, čau.